Sloveniji. Na današnjem srečanju, ki smo ga organizirali v sodelovanju torej Univerzitetna knjižnica Maribor Klub kuratorjev UKM in Medicinska fakulteta, tako da dobrodošli na prvem dogodku Kluba prijateljev UKM. Namreč v naši ustanovi smo pred leti ustanovili zagovornike knjižnicarstva, naše knjižnice in z veseljem vas pozdravljam danes na tem dogodku, ki smo ga naslovili Pozvoli svet. Od povzročitelja do ozdravitve. Osebno bi lahko rekla, da nas svetovni ustroj na različne načine zadnje leta izjemno preizkuša, zato smo tem dogodkom, ki smo bili priča zadnje dve leti, pa tudi trenutnim posvetili današnji dogodek. Z nami sta profesor dr. Aleš Ihan, zdravnik, pesnik, eseist, pisatelj, urednik in mikrobiolog, ki ga dobro poznamo, če ne drugače, nekateri osebno, nekateri predvsem iz ekranov. In pa z njim se bo pogovarjal izredni profesor dr. Andraž Stožer, ki bi ga pa danes želela predstaviti ne samo kot znanstvenika, temveč kot predsednika Kluba prijateljev UKM, saj je dolgoletni uporabnik knjižničnih storitev, član in zagovornik naše knjižnice. Tako da z veseljem vas pozdravljam danes tukaj in želim vsem nam zanimiv večer. Hvala. Epidemija, kakršno doživljamo, je daleč od tistih, ki so v zgodovini povsem razbile življenje in civilizacijsko smer. Sedanja epidemija je samo okrušila nekaj civilizacijske glazure, ki nas z odsevanjem vlastne optimistične podobe rešuje pred pogledom na krhkost, ki je del našega bitja. Pogled skozi obrušeno glazuro je zato nekaterih sprožil jezo in obtoževanje mnogih in naj bi bili krivi za razpokano glazuro civilizacijskega občutka varnosti, udobja, zagotovljenih pravic. Iz istega ogorčenja so v 6. in 14. stoletju začeli iskati in popijati krivovjerce, čeprav se skupaj zakuhal banalen vulkan na drugem koncu planeta. Drugi pa smo si od pogledu na realni obseg pandemijskih posledic celo oddahnili, da je, obžal številnih človeških žrtvah, vendar le razpokalo samo nekaj civilizacijske glazure in se ni razbila cela posoda življenja, kot se je že marsikdaj v zgodovini. In to je vsa razlika med tistimi, ki se ob sedanji pandemiji počutijo na nasprotno prigodo. Vsi smo ljudje, vse nas je zadela enaka naravna nesreča in nihče od nas ni zmožen brez te snobe gledati vlastno človeško krhkost skozi razpoke glazure, v katero je treščila epidemija. Tako moj današnji sogovornik, profesor dr. Ihan, v enem od svojih lanskih, zadnji lanski glumnih delu, ob Božiču in Boščilu, za neko željo po večji enotnosti epidemije si predstavljam. Sicer profesora Ihana ne rabim, najprej posebej predstavljati, pa vendar bi dodal to, da ga nekateri poznamo kot profesorja z fakultete, kot pisca visokošolskih učbenikov, nekateri pa bolj kot pesnika, pisatelja ali eseista in kot nekoga, ki bi ga mogoče upravičeno v teh modernih ali postmodernih časih še z malo bolj klasičnim nazivom imenovali doktor Univerzalis, torej nekdo, ki ga ne zanima samo njegovo metje, ampak je njegov pogled vedno široko usmerjen naokrog. In seveda se izjemno veselim tega današnjega pogovora, ki bi ga začel s prošnjo, da nam pove nekaj več o tem, kaj vse se pravzaprav mora zgoditi, kaj so tisti ključni koraki, zato da lahko nek virus preskoči z netopirja ali kakšne druge male živali na človeka. Zakaj je pri tem času pomembno, da je vmes še kakšna živalka, tukaj se zdaj še špekulira, katera je, pa vendar ne recimo iz primera gripe, vemo, da so lahko prašiči, tisti kotel za varjenje novih kombinacij iz mogoče že uveljavljenih človeških različic in manj uveljavljenih, ali je tu možna kakšna analogija za tem novim povzročiteljem ali pač ne? Ja, pravzaprav gripa je res tak izpitni primer, kako se
kuha nov tip gripe, ne? Ampak gripa je posebna v tem, kot vemo, da ima poseben genom. Ima genom, se pravi gene, sestavljene iz kroglic, iz več segmentov. In potem, če se zgodi, da živijo recimo ljudje pa pujsi skupaj, kar je v nekaterih delih sveta zelo običajen način življenja, recimo Azija, Južna Amerika, živijo živali tesno skupaj v kmečkih okoljih z ljudmi. In seveda, če živalski virus, če ima pujs svoj virus, ki je tudi v segmentih in torej, gripa je tak primer, se pravi, če tesno živijo živali pa ljudje skupaj, virus gripe je res poseben potem in drugega ni, da je njegov genom sestavljen iz segmentov in torej seveda, če živijo skupaj živali ljudje, pujs ima svojo gripo, človek ima svojo gripo, oboji okužujejo drug drugega in potem, če v isti celici se najde virus od pujsa pa virus od živali, se tiste kocke segmenti lahko zmešajo v neko novo kombinacijo in pač dobimo nov tip virusa, ki potem naredi pandemijo običajno, zato ker je to neobičajen, da nimamo imunskega spomina dobrega, ampak to je gripa. Medtem ko za te druge viruse, zdaj pa govorimo o koronavirusih, pa te stvari niso tako jasne. Vsekakor to niso segmentirani genomi, kar pomeni, to ni neko preurejanje. To je vsem bolj podoben tismu, kar imamo pri gripi, ko rečemo, da se gripa od sezone do sezone drifta. Se pravi, so mutacije, zaradi katerih je en tip gripe drugo sezono malo drugačen, kar pomeni, da je naša odpornost malo slabša, ampak ni pa to drug tip gripe, da bi povzročil pandemijo. Ampak pri koronavirusih je pa tako, da vemo pač nekatere stvari. Vemo, na primer, od leta 2003, ko je se začel SARS, malo bolj intenzivno, ne? Eno leto prej so ga že našli. Ne? In od takrat se ve, da so našli virus zelo podoben v cibetovkah. To so ne take zverince, ki plezajo po džungli. Mislim, da se hranijo z ptiči pa z glodavci. In v njih so našli ta virus in je dosti trdno se naredila teorija, da je preskočil SARS iz cibetovk na ljudi. So pa seveda, ko so iskali okrog, so našli tudi precej podoben virus v netopirjih. Torej, netopirji so pa znani kot zbiralci koronavirusov. Torej, netopirji so ene živalce, ki jih imamo zaradi filmov o Drakuli v slabem, nekakih slabo, imamo slabo sliko o njih, drugače v tropih pa vemo, da visijo tam med mangoti, pa so čist prijazne take male lisičke, ki letajo po zraku. In za netopirje vemo, da so pravi zbiralci koronavirusov. Se pravi, imajo en imunski odziv na koronaviruse, ki nekako se pravi, proti virusu imamo mi navadno interferon ena odziv. To je en odziv naših celic, ki takoj, ko je celica okužena, prepreči razmnoževanje virusa v tisti celici. In pa še alarmira celice okrog, da tudi se postavijo v tako prežo, da ne delajo virusa. In za netopirje pa vemo,
da imajo ta interferonski sistem bistveno bolj razdelan kot mi. Se pravi, imajo veliko več proteinov, veliko bolj znajo ustavljati viruse, ob tem pa imajo eno posebnost v molekulah, ki jih imenujemo tolični receptori, da pa ob tem ne delajo vnetja. Se pravi, netopiri imajo očitno zaradi so najdel neko sožitje s koronavirusi na ta način, da se njihove celice bistveno bolj kot naše varujejo pred tem, da bi replicirale koronaviruse, ampak hkrati pa tolerirajo koronaviruse brez vnetja. In zaradi tega so netopiri postali znani kot zbiratelji koronavirusov. Se pravi, v njih so koronavirusi, jim ne škodujejo, ne povzročajo pri njih bolezni. In tudi opazali so, da pri netopirjih pravzaprav, torej zlasti ti netopirji, ki se hranijo z sadeži, pri teh netopirjih so se seveda vprašali, ali pa ti netopirji mogoče, ko recimo ugriznejo mango, pa seveda je na tem mangu tudi koronavirus, a je možno, da potem človek poje ta mango in zboli. In tega niso nikoli dokazali. Torej, dokazali so samo, da mladi netopirčki v resnici lahko so infektivni, torej mladi netopirčki se šele navajajo na tisto zbirko koronavirusov, ki so jo dobili od familije, in takrat so v zgodni mladosti so infektivni in če ugrizne v mango, je v tista mango dejansko koronavirus, ampak tisti koronavirusi ponovat niso taki, da bi se neposredno, če tist mango pojemo, ne bomo dobili koronavirus, ki se bo prijel naše sluznice in nam povzročil bolezen. Se pravi, tega neposrednega povzročanja, da bi netopir nekaj ugriznu, mi ti spojemo, pa dobimo koronavirus, tega niso nikoli dokazali. Je pa zelo verjeten, da so netopiri pomemben rezervar koronavirusov, se pravi, z njimi koronavirusi živijo v sožitju, zato ker jim koronavirusi netopirjem ne škodijo, kot rečeno, v mladosti netopiri navadno precej koronavirusov izločajo, potem, ko pa naredijo protitelesa, pa pravzaprav niti niso, starejši netopiri niso kužni, da bi prenašali koronaviruse. Se pravi, to je omejeno navadno samo na neko puberteto netopirjo, da so infektivni. Ampak potem pa seveda podobno, tako da takrat se je pri SARS-u izoblikovala neka teorija, da so na nek način cibetovke prišle do okužbe z netopirskimi koronavirusi. Torej, netopirjem ti koronavirusi niso škodili, cibetovkam so škodili in da se je potem na nek način med bivanjem v cibetovkah ta koronavirus tako spreminil, ker se pač virusi neprestano spreminjajo od virusa do virusa, praktično v istem bolniku, če natančno spremljamo koronavirus, vidimo, da je tisti, ki je začel okužbo, da so generacije proti koncu okužbe v bistvu že drugačni virusi, kot pa na začetku. Se pravi, te virusi se izredno spreminjajo. In seveda, če se virus izredno spreminja, je to metanje kock pri loteriji. Torej, neka številka bolj zadene, druga manj zadene, kar pomeni, da določen virusu uspe zelo redko sicer okužiti tako, takrat cibetovko, in potem se lahko zgodi neko spet še bolj redko naključje, da ta virus, ko pride do človeka, uspe okužiti tudi človeka. Se pravi, to so silno redki dogodki, nenapovedljivi, ampak neki indici so, da je ta veriga zares. Se pravi, to verigo seveda nihče ni dokazal.
nihče ni pokazal, da je netopir okužil cibetovko, nihče ni dokazal, da je cibetovka okužila. To so samo neke korelacijske genetske študije, ki kažejo, da je to do neke mere verjetno. Ne? In podobna korelacija je zdaj tudi med, se vzpostavila pri SARS-CoV-2, spet med pangolini, to je luskarji, ali kako se jim že reče, to so spet še manjše živalce, ki se, kateri so v nevarnosti, se okroglo, tako keratinsko okroglo spremenijo, mislim pa, da so žuško jedi, da se žuželkam hranijo. In seveda, v njih so našli, ko so iskali, od kje bi prišel na to tržnico koronavirus, so ga našli v cibetovkah. Cibetovke so se tam prodajale na tistem trgu. In pa seveda je takoj se vzpostavila spet ta misel na netopirje. Zdaj, koliko so netopirji, koliko v resnici z njih skačajo, je spet vprašanje. Nekateri opozarjajo, nekateri netopirologi, da smo pravzaprav postali preveč pozorni na netopirje, ker jih je lahko iskati. Se pravi, ker jih je dost enostavno loviti, pa raziskovati. In zaradi tega rečemo, joj, netopirji so svetovni prvaki v koronavirusih. Ampak seveda, katero drugo vrsto pa smo toliko preiskali kot netopirje. Se pravi, tudi tukaj niso stvari popolnoma jasne, ampak ta nekakšna ta trija se je pa vzpostavljen tudi pri tem. Se pravi, netopirji kot nekakšni izbiralci virusa, potem neki dogodki, ki omogočajo, da iz netopirjev pride virus v človeku bolj podobno sluznico, in potem naslednja faza, ko se po nekem slučaju spet zgodi še en taka sprememba virusa, da lahko okuži človeka. Ampak kot rečeno, te spremembe so mutacije, to niso neka preurejanja, ki tako enostavno potekajo pri gripi, ampak nekaj, kar se zelo redko zgodi, ampak če pa se, pa vidimo, da je lahko velika zadrega. Hvala. Zdaj, očitno naslednje vprašanje, mi ga je kar nerodno postaviti, pa vendarle, v luči vsega tega, kar ste opisali, ali je sploh kakršnakoli verjetnost, da je ta virus pobegnil iz laboratorija? Ja, kako bi rekel, seveda nas je vse malo zmotal, kako braga se znajde virus ravno v wuhanski tržnici, ki je tam wuhanski laboratorij, ki smo ga že prej poznali kot laboratorij, ki se ukvarja s temi netopirskimi virusi. Ampak pravzaprav je težko neverjeti, se pravi, zanesljivo, zelo kmalo so išli zelo dobri članki v Nature-ju, ki so zanesljivo pokazali, da tukaj ne gre za umeten virus, v smislu, zdaj bomo pa sestavili iz kock nekaj novega, ne? To je neumnost. Zdaj, nesreča ali pa ne, se pravi, nesreča v tem smislu, ali je laboratorij, ki se je ukvarjal z nekimi koronavirusi, ali je ta virus kljub vsem skafandrom se znajdu pri nekem delavcu na sluzenci in je pač ta šel ven in brez da bi vedel, prenesel to na nekoga druzga, ne, to bi bil edini scenarij. Nekako je, kakor so komisije, mislim, jaz se pač nisem bil nikoli tam, tudi naša profesor Avšičeva, na katero se najbolj v tem zanašam, ne more kaj več reči, ampak
dejansko ljudje, ki pa se spet z njimi precej pogovarjamo, recimo profesor Drosten in podobni, s katerimi si pač spet naš laboratorij izmenjuje te proteine, kadar jih rabimo. Dejansko pač pravijo, da v vseh teh njihovih laboratorijskih zapisnikih ni nobenega sledu o takem koronavirusu. In tisti, ki poznamo te, ki poznamo pravzaprav zahteve, da se nek laboratorij kvalificira za ukvarjanje z tovrstnimi projekti, vemo, da morajo biti te stvari zapisane in dokumentirane za leta nazaj praktično vse, kar se v laboratoriju dogaja. Torej, zelo težko je verjeti, da bi tak organiziran laboratorij, kot je v Wuhanu, da ne bi imel shranjenih in zapisanih sledov o nečem, iz česa bi potem nastala ta smola. Seveda moti, da je na Kitajskem nek drug odnos do takih nesreč in je jasen, da bi se v Evropi ali pa v Združenih državah prva stvar, ki bi jo naredili, da bi popolnoma odprli vso dokumentacijo in se ne bi praktično eno leto pregovarjali, kdo sme, kdo ne sme. Ampak res pa je, da tisti, ki imajo več odnosa z Kitajsko, pač vejo, da je to njihova navada, se pravi, da oni drugače razmišljajo kot mi. Mislim, da smo se zdaj nažalost, od takrat, ko se je mogoče pred 15-timi, 20-timi leti zdela globalizacija pravzaprav na dosegu roke, ne? Ko smo mislili vsi, da čez par let se vsi enako razmišljamo, vsi bomo na isti način trgovali, vsi bomo imeli enako pravno ureditev, enako kot boš lahko uveljavljal neke pravice pri nas in boš lahko uveljavljal tudi na Kitajskem in boš lahko uveljavljal v Moskvi, kjerkoli. 20 let nazaj smo mislili, da je globalizacija nekaj, kar je realnega. Potem pa so nam povedali, da je globalizacija neka pravljica, ki smo jo imeli mi v glavi. In njim škoduje. Mi ne vemo, če njim škoduje, ampak to so nam rekli. Se pravi, Kitajci so nam rekli, ta vaša globalizacija je samo pravljica, s katero želite ukrasti to, kar imamo Kitajci, pa vam ne damo. Ne? In potem so nam isto rekli na vzhodu. Ne? In mi še vedno mislimo, da smo z tem, kar mi mislimo, da bi morala biti globalizacija, da smo dobronamerni in smo presenečeni, zakaj ljudje ne sprejemajo. Ne? Ampak dejstvo je, da jo ne. Dejstvo je, da Kitajci v marsičem drugače razmišljajo in zato tudi najbrž ne moramo njihovih reakcij avtomatsko imeti za prikrivanje. Zato, ker če bi nekdo v Angliji ali v Združenih državah tako zaprl laboratorij oziroma pristop do informacij do laboratorija, bi rekli, ma se vemo zakaj. S tem, ko si to naredil, nam sploh ni več treba iti gledati, ker vemo, zakaj je šlo. Ne? Ampak zdaj smo se žal ali pa na srečo soočali z realnostjo, da tako kot mi razmišljamo, pač mi razmišljamo. In da to, da se nekdo obnaša drugače kot mi razmišljamo, ni dokaz, da nekaj prikriva, ampak samo drugače razmišlja.
Skratka, ne vem. Hvala za tako iskren odgovor. Prej ste že veliko podarjali na ključje pri prenosu iz netofilja na cibetovko ali pa molina in potem spet na ključje, ko gre za človeka. Ta na ključja se množijo, so zelo majhne številke, potem po množenju postanejo še zelo majhne. In človek bi mogoče hitro mislil, da pravzaprav mi nismo pri vsem skupaj nič krivi. Pa če se navežem zdaj na to ključno besedo globalizacija, pred zelo kratkim je v reviji Nature izšla ena zanimiva študija, ki je pregledala populacije živali na 6 kontinentih v degradiranih okoljih, tudi zaradi globalizacije. In je postavljena zanimivo hipotezo, ki gre v poenostavljeni obliki približno takole. Ko človek posega v okolje, ko krči recimo deževni gozd, zelo prizadene velike, kompleksne vrste, ki se težko znotraj ene generacije kakorkoli prilagodijo. In se v ekosistemu pojavi niša, ki jo zapolnijo majhni organizmi, netopirji, podgane, ki se v takšnih okoljih začnejo pojavljati v večjem številu. Hkrati, pa ko gre za imunski sistem, zanje veljajo določene specifike. Za netopirje ste to že zelo nazorno porisali. Sicer bi pa lahko poenostavila, da pač človek, slon in še kdo ima potomca enkrat ali dvakrat v življenju in ta potomec mora preživeti. In mati narava se je opremila z izjemno agresivnimi imunskimi sistemi. Takšni manjši organizmi imajo drugačne strategije, zelo veliko potomcev, mogoče slabše imunsko opremljenih in zato bolj tolerantnih za nekatere povzročitelje. No, smo torej nekako sokrivi vsaj delno z tem svojim rinjenjem vedno bolj do roba in izzivanjem usode. Ja, to vsekakor, se pravi, kot kot eden od razlogov za to, za to širjenje od netopirjev, kar precej člankov je bilo v teh 2 letih ravno v zvezi s tem rinjanjem, se pravi, s tem degradiranjem okolja, s tem, da pač nimajo več po domače povedan netopirji mera tam, kjer so ga prej imeli in zaradi tega se v povečani meri pač mešamo z temi drugimi živalmi. Poleg tega je seveda stvar tudi v našem mešanju, ne? Torej tudi v tem, da praktično ni več koščka na zemlji, kjer neprestano ne bi krožile stotine, tisoči ljudi. Se pravi, karkoli se zgodi, če se je včasih nekaj zgodilo v džungli, je ostalo v džungli. Zdaj, kar se zgodi v džungli, nikoli ne ostane samo v džungli, ker gre takoj po avionu na cel svet. Ne? Poleg tega pa seveda je vendarle treba pri epidemijah tudi iz preteklih izkušenj biti pozoren na to, da so se največkrat dejansko pojavljali v nekih kriznih situacijah. Ne? Se pravi, če smo omenili, ko ste citirali recimo Justinijanovo kugo iz 6. stoletja, spet kuga, ki je v osnovi nastala zaradi ogniniškega izbruha v Južni Ameriki. Ta ogniniški izbruh je povzročil praktičen 10 let zatemnitev sonca. V tem času je prenehalo, so poljščine prenehala rast praktično, temperatura se je shladila, ni bilo hrane, ljudje so postali lačni, so se začeli seliti, begati in seveda potem je neka precej običajna stvar, kot je podgana, ki prenaša kugo, ki je prišla prek Egipta, je v tej begajočih, če ne bi bilo teh begajočih nožic, bi pač tista kuga ostala kot bubonska kuga v tistem sredozemskem pristanišču, kamor je prišla. Se pravi, bi kuga ostala zamejena. Ampak v teh razmerah begajočih nožic
pa prestradanih, pa seveda bili so tudi resni nemiri takoj potem, se pravi, vedno kuga lahko ta vojska, ne, to pride vedno skupaj. Ne glede na to, kaj najprej začne, pride tudi ostale dve stvari skupaj. Ljudje smo pač krhki v tem smislu, ne. Se pravi, takoj, ko je nekaj narobe, je vse narobe hmalo. In zaradi tega se je ta kuga spremenila v teh prestradanih množicah v tisto drugo obliko, ki je pa morilska, to je pa pljučna kuga. Se pravi, bubonska kuga je tista, ki ostane samo v bezgavkah in je omejena na enega človeka, pač tisto umre, ni več kuge. Pljučna kuga se začne širiti preko pljuč na druge ljudi, ki zaradi tega še bolj bežijo drug od drugega, še naprej prenašajo vse skupaj. In je nastala seveda evropska morija, ki je pobila tam tretjino ljudi praktično po Evropi. Ne? Še takratni oblastniki, kakor vem, so se zelo neracionalno obnašali, ker so namesto da bi znižali davke, pa da bi omogočili ljudem preživeti, so pravzaprav želeli isti izplen, kot so ga imeli pred kugo in so pravzaprav še dodatne množice pognali v beg po podeželi in zaradi tega je to nastalo. Se pravi, zdaj, če rečemo, kdo je bil kriv takrat, ne, če ne bi bilo, seveda, kriv je bil odziv na naravno katastrofo. Se pravi, takoj, ko pride lakota, se ljudje skušamo rešiti in nimamo obrazca za to, kako bi se rešili. Ker take lakote še nikoli prej niso doživeli, ne. In praktično identični scenarij je bil v 14. stoletju, ko je bila črna smrt. Spet, izbruh vulkana, lakota in potem spet enak scenarij. Ne? In tudi med prvo svetovno vojno mnogi virologi pripisujejo izbruh španske gripe, pravzaprav tudi temu, kar smo pa mi recimo videli zdaj pri omikronu. Se pravi, španska gripa, ki je pri slabo hranjenih vojakih tesno skupaj imunsko nezadostnih, da se je pač iz tistega prvega vala, ki še ni bila tako smrtna, imela čas preoblikovati v veliko bolj smrtno, ki je šla globlje v pljuča in je potem povzročila tista hud val španske gripe. Medtem, ko smo pri omikronu imeli pa zgleda ravno obratno situacijo po eni teoriji, da se je pa virus spet kuhal v imunodeficitnem človeku, verjetno v velikih imunodeficitnih ljudeh v Afriki, kjer je velik AIDS-a še vedno, ne. Vendar seveda je enemu od teh virusov je uspelo, da se je v imunodeficitnem obdržal. Uspelo pa mu je lahko sam na ta način, da ni bil tako patogen. Se pravi, če so virusi okužali tisoč imunodeficitnih, jih je 999 pobilo svoje gostitelje. Enemu se je pa uspelo obdržati, zato, ker se je sam toliko spremenil, da se je lahko obdržal kljub praktično odsotnemu imunskemu sistemu. In seveda, ta virus je rabil potem samo še dobiti lastnost naglega širjenja in to je potem dobil in smo dobili omikron. To je pač ena možnost. Obstajajo pa tudi živalski scenarij. Krasno, zdaj ste mi pravzaprav prihiteli z odgovorom na moje naslednje vprašanje, tako da bom v zvezi s tem pravzaprav vas vprašal samo eno logično nadaljevanje te zgodbe. To je, kakšne so zdaj posledice tega razvoja do omikrona in še dlje
za naše življenje s tem virusom v smislu cepljenja in razvoja novih cepiv ali pa v smislu pridobivanja naravne imunosti zaradi stika. In recimo, neka špekulacija vaša, kaj predvidevate, da bo usoda v naslednjih letih? Ja, zdaj, lepo, vprašanje je zelo optimistično, ker reče razvoj. V resnici sploh ni razvoj to bil, ne? Se pravi, omikron se je začel delati v istem času, kot se začel prejšnji sevi delati. Omikron ni razvoj teh sevov. Omikron je slučajno v nekem pritajenem okolju se razvijal celo leto, medtem ko so drugi sevi en za drugim, se pravi druge različice ena za drugim nas vznemirjale. Omikron je pač v tem času tičal nekje za sebe, ker verjetno še ni razvil te lastnosti naglega širjenja. Kar pomeni, da v bistvu to ni razvoj, ampak je spet igranje lota. Na nek način smo imeli srečo, da smo zadeli omikron, če pomislimo, da mogoče bi bil lahko ta virus ne samo toliko kužen, ampak bi se še vedno v pljuča lahko spustil. Se pravi, ne bi izgubil zmožnost vezave na transmembranski protazni receptor, ampak bi šel lahko v pljuča in bi pravzaprav imel gotovo katastrofo potem. Še večjo katastrofo bi imel, če bi omikron pravzaprav, no, o tem so debate, kaj bi bilo, če bi bil omikron na začetku? Ker bi lahko bil na začetku, nobenega razloga ni, kot rečeno, to ni razvoj. To so lotolistki. Ali pa vrstniki, ja. Od katerih je zdaj en dobil te interne kvalifikacije. Ja, s tem, da je seveda pri omikronu kar težko verjeti, da bi se pojavljale različice, ki bi ga na nek način premagale. Ne? Ker omikron je dosegel zdaj tisto, kar je nekako sansko za koronaviruse. Torej, zna zelo površno okužati, se pravi, zna okužati izredno učinkovito človeka, okuži ga precej površno, kar pomeni, da ne razvijemo imunskega odziva proti njemu. In z tega stališča se obnaša tako kot ti štirje klasični koronavirusi, kar pomeni, če ga dobim, moja imunost za ta koronavirus traja samo nekaj mesecev in ga lahko naslednjo sezono spet dobim enazga. Omikron, kot kaže, je še bolj mojster pri tem. Kot kaže, lahko pri omikronu pričakujemo, da bi ga lahko tudi dvakrat na let dobil. Se pravi, da se lahko kar naprej kužimo. In zelo realna perspektiva je, da bo omikron, torej omikron se je težko predstavlja, da bi zginil. Tako zmožen virus, ki kar naprej lahko kuži, ki ga takoj pozabimo potem, kar se imunskega odziva tiče. In me lahko kuži čez pol leta spet. Praktično enak. Praktično enak, ja. In me lahko spet čez pol leta okuži. Se pravi, to je za virus sansko in se je težko zamisliti, da bi različica nastala, ki bi lahko spodrinila ta virus, ker bi mogla biti, se je težko predstavljati, kakšne lastnosti bi mogla imeti, da bi se še bolj širila. Razen, če bi bila zelo drugačna, ampak potem pa ne bi imeli problema z enim virusom, ampak bi imeli problema z dvema virusoma, ne? Se pravi, bi si še podvojil problem. Tako da zdaj seveda vsi modro molčimo, ker pravzaprav
če bi, če bi sklepali, da se pravi, zdaj vemo, da ta različica ne bo polnila bolnic. Se pravi, dejstvo je, da ne polni bolnic, da ne povzroča take oblike, ki bi polnila bolance, in če je bil naš cilj to, da se ne polnijo bolance, potem je v redu, ampak vemo pa, da iz prejšnjih različic vemo, kakšne komplikacije povzročajo okužbe z prejšnjimi različicami. Se pravi, koliko je post-covidnih težav, koliko je nevroloških težav, koliko je srčno-žilnih težav, diabetesa tudi, zadnje študije. In seveda, če bi to pripisali, zato zdaj mučimo modro. Se pravi, če bi seštel, da nas bo omikron dvakrat letno okužval, in da bi k temu seštel kodal komplikacije, ki so bile pri prejšnjih različicah, potem smo v veliki stiski kot človeštvo. In zato tudi molčimo, zato ker ne moramo pa neposredno ekstrapolirati. Se pravi, omikron je drugačen, že to, da vzbudi tako površno imunost, kaže, da mu verjetno ne gre, ne gre tako zelo v telo, pa po žilah, ker če bi šlo globlje v telo, potem navadno nastane moč dober imunski odziv. Pri virusih, ki ne prodrejo globlje od sluznice, nastane tak površen imunski odziv. Kar pomeni, da pri omikronu na nek način bi bilo ne fair, da bi zdaj strašil, da bomo vsi, ki bomo dvakrat na leto okuženi, dobili enake posledice kot tisti, ki so bili okuženi z prejšnjimi različicami. To se med sabo sicer mrs pogovarjamo, ampak tega ne bi bilo fair, ker verjetno ni v redu to ekstrapolirati. Se pravi, da učink okužbe s prejšnjimi različicami pripišemo omikronu, pri katerem še nihče ni zmeril učinka, kaj se zgodi po enem letu, ker pač ga imamo šele nekaj mesecev. Tako da na nek način vsi upamo, da bo omikron sicer kužil, ampak da to razen pri starejših, ki pa se bodo verjetno mogli, bo verjetno za njih boljš, da se cepijo vsako zimsko sezono, da ne bo bistveno vplival na pričakovano življenjsko dobo, pa na kronične bolezni. Seveda pa se bo po enem letu verjetno šele videli, se pravi nekje čez pol leta zdaj, ali je to res. Se pravi, če se pa ugotovi, da bo virus nižal pričakovano življenjsko dobo, pa da bo povzročal kronične bolezni, potem bo seveda spet panika. Tokrat ne zaradi bolnic polnih, ampak zaradi tako imenovanega življenja z virusom. Ne? Ker življenje z virusom tudi ni tako. Lepo je recimo življenje z virusom, samo ko se zavedaš posledic življenja z virusom, je pa seveda potrebno se vprašati, ali želim te posledice. Ne? Lahko bi tudi rekli življenje s HPV. Ja, dokler nismo vedeli, da življenje s HPV pri ženskah povzroči tok in tok rakov materničnega vratu. Ne? In ko smo se začeli zavedati, kaj pomeni življenje s HPV, je pač bilo treba nekaj narediti. Ali preventivo za rake, ali pa cepljenje proti HPV. Ne? Zdaj ravno v teh
v zadnjem mestu, mislim, da je bilo dva meseca nazaj, se mi je zdela ena najbolj takih nekovidnih študij o mononukleozi. Ne? Se pravi, multipla skleroza kot posledica Epstein-Barr virusa. Se pravi, to je življenje z mononukleozo. Zdaj, če je življenje z mononukleozo, pomeni to, vse te multiple skleroze, ki so zdaj, bomo verjetno v kratkem nehali živeti z mononukleozo. Ker ne verjamem, da bomo prestali na ceno 3-4 tisoč multipli skleroz, kolikor jih je, ne? In potem mononukleoza ne bo več tako nedolžna bolezen, ki jo pač vsak preboli, ampak bo to življenje z virusom treba, bomo bili zainteresirani, da ga malo spremenimo, tako kot smo spremenili življenje za HPV. In seveda, pri COVID-u je samo to različno, da ta življenja z virusi, ki so se začela že prej, v bistvu zdaj šele odkrivamo. Se pravi, pri COVID-u imamo drugo perspektivo. Ne? COVID se je najprej pojavil in zdaj pravzaprav spremljamo, kako se nek virus, neka bolezen razvije, kako nastane in sproti šele odkrivamo, kaj ta bolezen lahko povzroča. Pri večini drugih virusnih okužb pa to retrogradno ugotavljamo. Recimo, če res multipla skleroza nastane zaradi mononukleoze, smo se srečali z virusom, s katerim živimo že odkar vemo. Sam, če pa bomo videli, da pravzaprav je to življenje tok in tok ljudi, vsaki generaciji prizadene z boleznijo, ki se imenuje multipla skleroza, bomo pa za to preteklo, na to preteklo življenje dobili malo drugačen pogled. Se pravi, v bistvu je malo časovna razlika med tem virusom pa med vsemi ostalimi, s katerimi že stoletje živimo, potem pa kar naenkrat ugotovimo, da ne bi radi več živeli na enak način, kot smo do zdaj. Hočeš, nočeš, smo torej sam del enega naravnega eksperimenta, pri katerem nimamo vseh okoliščin pravzaprav pod nadzorom. Lahko samo spremljamo ali z majhnimi modifikacijami pravzaprav gledamo, kaj se bo zgodilo. Dodatno se pa zadeva zaplete recimo še v smislu, da v preteklosti ljudje, vse ko gre za HPV, raka materničnega vratu, večinoma niti niso živeli dovolj dolgo, da bi to sploh bilo nekaj klinično relevantnega. Ta danes pa to je seveda še kako pri postreproduktivnem obdobju ženske nekaj, kar lahko zelo, zelo zagreni življenje. Zdaj smo, kot ste rekli, zelo veliko investirali v to, da bi celo iztrebili mora biti te oblike. In zadnjič smo v radijski oddaji zjutraj lahko slišali, da bomo to mora biti prvič v zgodovini človeštva primer, kako z cepljenjem iztrebiš neko obliko raka, ki je esencialno odvisno okužen s tem virusom oziroma odpliva tega virusa na celice nositelja. Pa vendar le mogoče, če samo še za trenutek ostaneva pri tej temi, zaenkrat se zdi, da kaj dost ne moramo narediti, da bo ostal z nami. Če pa se bo čez 15 ali 20 let izkazalo, da je ta davek diabetesa kardiovaskularnih bolezni zelo visok in da bomo hteli bolj agresivno napasti, ali bomo lahko prišli do bolj intenzivnega, bolj obstojnega imunskega spomina, da bomo presekali ta krog neprestanih reinfekcij, tudi mogoče dvakrat ali celo večkrat na leto? Ja, v tem je težko pravzaprav zdaj. Dokler ni bilo omikrona, se je to zdel zelo mogoče. Ne? Se pravi, dokler ni bilo omikrona, so bila cepiva pravzaprav zelo učinkovita. Seveda, sploh, če bi tovarne bile malo bolj ekspeditivne, pa bi v resnici lahko naredile cepiva
za tiste različice, ki so bile aktualne. Ne? Moramo vedeti, da smo se skozi do zdaj cepali z originalno vuhansko različico, med tem je bila beta, proti kateri je bilo že cepivo praktično narejeno in je tudi še zdaj mnogim žal, da ni bilo narejeno proti beta različici, zato ker je najbolj divergentna, kar se tiče strukture, kar pomeni, da bi cepivo proti beta različici verjetno ščitilo optimalno proti vsem drugim dozdajšnjim različicam, razen mogoče omikrona, ta je tako daleč, da po strukturi, da je težko verjeti, da bi bilo to učinkovito. In seveda, zgodba se zdaj ponavlja, torej narejeno je cepivo in je v kliničnih preizkušanjih mRNK cepivo za kombinacijo omikron pa Wuhan, originalna. Je pa res, da rezultati, ki nam jih kažejo, pravzaprav ne obetajo, da bi bilo to cepivo bolj učinkovito kot pa wuhansko cepivo. Torej, tako da je zelo dvomljivo, da bo cepivo dobilo dovoljenje FDA, glede na zdajšnje rezultate teh kliničnih študij, zato ker FDA načeloma ne da dovoljenja za zdravila ali pa cepiva, ki ne pokažejo, da so bolj učinkovita od že obstoječih zdravil ali pa cepiv. Tako da smo nekako v dvomih. In vzrok tega dvoma je pa seveda to, da očitno ta omikron različica, tudi če cepivo ustvari dosti temeljit protitelesni odziv, je vendarle virus še vedno, bom rekel, ga še vedno zadovolji samo površinska okužba sluznice, zato da se širi naprej in pravzaprav se kaj dosti ne da narediti za preprečitev tega širjenja. Medtem pa, kot kaže, je nekako pri ljudeh pod 60 let, je pa vendar kot kaže, je pa nekako ena izkušnja z SARS-CoV-2 ali pa cepljenje proti SARS-CoV-2 za dost, da ravno v bolnico pa na intenzivno človek ne gre. Se pravi, če ima človek eno izkušnjo s tem virusom, potem ob omikronu je redko, da bi prestal v bolnici. Seveda, razen ljudi, ki so pa že zdaj bili znani, da so genetsko občutljivi na ta virus, to pa vemo, vsi ljudje, ki imajo slabši interferon ena odziv, tisto, ki ga imajo netoperi izjemno razdelanega, vsi ti ljudje, ne glede na starost, končajo v bolnici pa v težkih oblikah okužbe. In pa obratno, tisti ljudje, ki so zelo odzivni z tem interferon ena odzivom, tisti ljudje spadajo med tiste, ki jih virus ne more niti okužiti, niti ne razvijajo protiteles. Torej, to je ena posebna skupina ljudi, ki jih odkrivajo tako, ki se jih ponovi za eksperimente na ta način, da se v družinah, v katerih je bil COVID, da se poišče ljudi, ki so ostali PCR negativni in potem se te ljudi naslednji mesec testira za protitelesa in potem se najde skupina ljudi, ki ne glede na stik s COVID-om ostanejo PCR negativni in ne naredijo protiteles. Kar pomeni, da pri njih virus sploh ni prodrl preko sluznice in ni prišel v stik z imunskim sistemom. In ti ljudje so potem kandidati za študije, se pravi, to so nekakšni netopiri,
Hkrati so pa tudi odlični kandidati za vse skeptike pri potrjevanju njihove teorije, da virus pravzaprav sploh ne obstaja. No, na srečo teh ljudi ni toliko, ki bi bili odporni. Ti ljudje večinoma plačajo tudi neke revmatološke cene za to svojo odpornost. Se pravi, ti ljudje, ki imajo zelo intenzivne te interferone na odzive, kar precejšen del njih so pravzaprav revmatološki bolniki. Tako da ne bi zbral to. Se pravi, so tako proti vsemu, da so malo tudi proti samim sebi. Dejansko so zelo vnetni. Se pravi, nimajo pa seveda, ljudje nimamo odklopljenega tega interferona ena sistema od vnetja. Se pravi, kadar ljudje aktiviramo interferon ena sistem, bi mogel imati še drugo mutacijo, ampak to smo pa že preveč zahtevni, da bi postal netopir. Čeprav me zelo vika, da bi šel še malo netopirje, bova si raje mogoče malo oddahnila od teh nekaj več molekularnih detajlov z enim razmišljanjem o tem, kako krhki organizmi smo pravzaprav in se tega pogosto ne zavedamo. Samo zdaj v tem pogovoru sva naštela Epstein-Barra, sva naštela humani papilomavirus. Lahko bi še naštevali vse, kar na nas pravzaprav je ali je celo v nas, z nami. V želodcu imamo helikobakter, v ganglijih imamo herpese, ki vsake toliko nas spomnijo, da nismo tako zelo nedotakljivi. Pa vendarle se zdi, da je premalo teh bolezni, da bi ljudje imeli v kolektivnem spominu zavedanje o njihovem pomenu in o tem, da smo samo del tega ekosistema. Ali se mogoče v bolj filozofskem smislu zdi na nek način dobro, da se na stoletje dvakrat ali trikrat pojavi nekaj večjega, kar nas malo disciplinira, malo drži pri tem spoznanju, da moram paziti. Ali bomo se tudi iz te epidemije mogoče naučili kaj dobrega, da je razkoževanje rok včasih primerno, ali pa da tudi maske ne bodo samo, tako kot mogoče za nekatere druge narode, v bolj gosto naseljenih področjih, ki že dosti kar vidimo, ali pa smo jih videli v preteklosti z maskami, zdaj postanejo nek del vsakdana tudi za nas. Kaj mislite o tem? No, jaz nikoli ne mislim, da so slabe stvari dobre. Nekako se mi zdi, da ne rabi. Oziroma, da je itak dost spontano slabih stvari, da bi jih prav želel, da bi se iz njih kaj naučil. Zato tudi nikdar, oziroma, ne samo, da je to mnenje, ampak dejstvo je, da tudi bolezni nas nikoli ne krepijo. Ne? Marsikdaj je mnenje, da se je dober, da včas malo zbolim za kakšno okužbo, bom imel vsaj zdrav imunski sistem, sploh ni res. Več, ko imamo okužb, več imamo poškodb. Tako da imunski sistem je čist zadovoljen z tistimi črevesnimi bakterijami, da na njih trenira pa fitnesera. Ne rabi teh bolezenskih bakterij. Tako da tudi, kar se tiče velikih preizkušenj, v katere pademo ljudje, dejansko zaradi svoje krhkosti, se večina teh preizkušenj so najbrž naravne nesreče. Ne? Nekateri od teh preizkušenj, kot so vojne, si pa žal naredimo sami. Ne? Ampak tudi to najbrž nekdo, ki gleda od zgoraj, vidi kot nek precej naravni proces, ne? Tako kot če vržemo nek sladkor mravljam, pa se zgrnejo okrog, najbrž so tudi neke zakonitosti, kdaj se med sabo stepemo, kdaj ne. Ampak vsekakor, torej, ne zagovarjam učenja. Seveda je pa dejstvo, da
da se iz takih izkušenj spreminjamo navade, ne? In seveda, zato bi mogoče bilo fino, da bi bil omikron kar na začetku, pa bi se samo higiene naučili, ne pa, da smo pravzaprav kar težke dve leti skozi dali, kjer smo se tudi kot družba, ne vem, če smo se kaj naučili, vsekakor smo pa se precej skvarali na nek način, ne? Se pravi, mislim, da je bila ta preizkušnja z koronavirusom že tista, ki je taka, da pravzaprav družba od nje nima, da škoda prevladuje nad koristjo. Se pravi, vse je mogoče, da smo se nekatere stvari naučili za bodočno, sem vsekakor je bilo pa več škode kot koristi, se pravi, bolj več poškod pa brazgotin je iz teh dveh let, kot pa neke koristi, ki nastaja iz tega. Če pa sam pomislimo, da sem znači gledal, da je gospod Putin začel na delač govoriti svojimi ravno iz strahu pred korono, tiste velike mize, in da če dve leti tako govoriš na distanco, to pomeni, da z ljudmi ne komuniciraš, da pojma nimaš več, kaj v resnici miseljo. In iz tega bo lahko mogoče nekdo spelal, da je praktično ta vojna lahko posledica, da brez korone ne bi bilo take vojne, ne? Ja, zdaj ste mi malo vzeli vetra iz jader, ne? Ker jaz sem profesor Ihalo naprej poslal istočnice, ne? In to bi bila ena misel, morda proti zaključku, ki predstav mi je to sveto trojica, bolezni, lakote in vojne, ki ne glede na vrstni red nekako pridejo ena z drugo in o mehanizmih, mogoče lahko še kakšno veselo rečeva. Zdaj bi samo čisto na kratko se dotaknila še dveh takih podrobnosti. In sicer, mnogi ljudje so razmišljali, da je ta bolezen res nekaj nenavadnega, ker je prišla iz netopirjev preko pangolinov na človeka in da to je nekaj tako egzotičnega, da je morda zato do marsikomu bilo misel, da je to praktično nemogoče, da se zgodi, da je to moralo priti iz laboratorija. Pa da je mogoče samo čisto na kratko spomniti ljudi, koliko bolezen je pravzaprav zoonos in nekateri mikrobiologi celo razmišljajo, da so pravzaprav vse bolezni, vse v zgodovini, neke obliki bile zoonoze. In pa druga stvar, zakaj to cepivo, ki je bilo razvito, ni bilo nič prehitro razvito, ampak je bilo čisto normalno hitro razvito, glede na tehnologijo? No, seveda, se pravi, večina, absolutno je večina novih bolezni nima biti od kje pride, se pravi, bolezen povzročitelj ne nastane iz raka, torej od nekje mora pride, se pravi, povzročitelji, ki jih poznamo, ki so odomačeni, smo njihovi gostitelji in jih poznamo. Vse, kar je novega, pravzaprav ne mora drugače nastati, kot da pride iz neke druge vrste na nas. In zdaj, to obdobje zoonoz, se pravi, bolezni, ki prihajajo, ali pa boljše rečeno, porajajoče se bolezni, seveda, del bolezni, s katerimi smo bili soočeni, recimo v preteklosti, so nastale še zmešani ljudi, ne? Se pravi, nekatere bolezni so bile res pomenjene na posamezne skupnosti ljudi, ampak seveda, pol z poenotanjem sveta, so se vse te bolezni raznesle po celem človeštvu in zdaj smo pravzaprav pred tem, da bo velika večina bolezni tistih, ki bomo dobili dejansko od živali. In zaradi tega so zoonoze, vse zoonoze so pravzaprav vsem toliko časa, dokler vzpostavljamo odnos z neko novo boleznijo. Vse potem postanejo pač naše. Vse je zdaj za COVID bi že težko rekel zdaj, da je zoonoza, pravzaprav je COVID že kar naša
bolezen postal. Samo vprašanje je, ne vemo še pravzaprav, v kateri obliki se bo dokončno ustalila, če se bo, seveda. Ne? Ker ta naša pričakovanja, v koliko časa naj bi mi vzpostavili nek odnos z novo boleznijo, ta naša pričakovanja so malo nerealna, ne? Se pravi, odnos z boleznijo se navadno vzpostavlja leta. Mi bi seveda želeli, kot na Netflixu, najprej videti konc, potem pa doživeti so romantiko, brez da bi nas skrbel konc. Ampak to ne moramo, ne? Ta naš odnos se bo šele vzpostavljal, vsekakor so pa to procesi, ki trajajo leta, včasih tudi desetletja. Zdaj, lahko smo tudi hvaležni, da v bistvu, kot kaže, ne bo tako hudo. Marsikatera bolezen lahko praktično zdesetka vrsto, kot celoto. So dokazali že tudi izginotje vrst. Mislim, da pred kakšnim letom neke podgane, ki jih je virusna okužba arhivske podgane, ja, se pravi, našli so trupla zamrznjena teh podgan in so pač je bil dober članek utemeljen, da je pač virusna okužba zbrisala celo vrsto, kar je sicer redko, ne? Se pravi, navadno je dinamika, da ena taka okužba lahko neko vrsto z desetka. Se pravi, če to nanesemo na človeštvo, to pomeni, da bi prišli praktično v srednji vek. Ampak, da bi pa vrsta izginila, je pa redko, zaradi tega, ker ko zmanjka komunikacije med člani vrste, potem se življenje spet pač nekako obnovi, ne? Potem je bilo še vprašanje. Hitrost razvoja cepiva. Hitrost razvoja. Moram priznati, da nas je vse presenetal. Se pravi, takrat, ko so se evropski voditelji, mislim, da je bila gospa Merkel kar glavna, pa Trump, ki je prišel iz Amerike. Takrat, ko so se odločali pravzaprav za to cepivo, smo bili vsi kar malo presenečeni, da so se dejansko odločali za to tehnologijo. Se pravi, tehnologija, ki je bila takrat že zelo razvita, je bila vektorska in tudi takrat je bila AstraZeneca kot daleč najbolj obetavno cepivo. Tudi vsi podatki, ki so nam jih takrat razlagali v AstraZeneca, ki so kazali, da... Se pravi, AstraZeneca, to vektorsko cepivo, sploh ni bilo novo cepivo. Se pravi, to cepivo se je v veterinarski medicini že dolg časa uporabljalo. Se pravi, vektorska cepiva so za veterinarje izjemno dobra zaradi tega, ker so pocen, ker je pač ta vektorski virus mogoče razmnoževati v ogromnih količinah, zaradi tega eno cepljenje pride praktično za ston, kar je v veterinarski medicini zelo važen, zato ker je ogromno živali in seveda cepivo ne sme biti, cepivo za kuro ne sme biti dražje kot kura, ne? Ker drugače nima smisla vse skupaj. Smo bili pa presenečeni, ker se je ta mRNA tehnologija, ker je šla tudi v to veliko proizvodno, zato ker mRNA tehnologijo smo pa poznali, pri nas smo delali poskuse s temi vezikli pa mRNA, ampak seveda, ta tehnologija je bila v glavnem mišljena za tumorske terapije, se pravi za to, da se glavni projekti
te tehnologije so bili, da se, da se dela osebna tumorska terapija. Se pravi, da se, da se iz tumorja izolira mRNK iz celic tumorja in se, in se potem tiste mRNK, ki so mutirane, kar pomeni, ki niso enake kot iz zdravih celic, da se tiste mRNK zapakira v te lipidne vezikle in se z njimi cepi dendritične celice od človeka, ki ima raka, in na ta način se te njegove dendritične celice pravzaprav začnejo predstavljati imunskim celicam tiste proteine, ki so mutirani. Prav, to je taka lep, lep model, kako brez da bi se poglabljal v to, kakšna mutacija je pri določenem tumorju, da enostavno narediš tako poračunalniško samo razliko med tumorsko pa normalno celico, nič ne določaš, za katere gene gre, ampak samo prepustiš imunskim celicam, da tiste različne gene uporabijo za odziv. To je bila ta osnovna ideja. Ne? In, in seveda te firme, kot so Moderna, ne? Pa BioNTech, te firme so že kakšnih 10 let ta cepiva delale kot velike. To niso bili start-upi, start-up, oziroma to so bili zahodni start-upi. Se pravi, start-up po naše je firma, ki ima 5 zaposlenih pa 100 tisoč budžeta. Ne? Firme, kot so bili BioNTech, so imele že 50 milijonske budžete, pa mislim, da je bilo 300-400 zaposleni, se pravi, to so bile firme, ki so pač lahko potem v resnici ponudile. In verjetno ni na pljuče, da je bila na tem sestanku pač nemška firma kot BioNTech, pa ameriška firma kot Moderna, pa ameriški predsednik, pa nemška predsednica in so se odločili potem tudi za ta malo bolj tvegan. Se pravi, bolj zanesljivo cepivo je bilo takrat vektorsko cepivo od Astre. En tak malo bolj tvegan poskus je bil mRNK, ki pa se je potem izkazal kot mnogo boljše cepivo kot pa AstraZeneca. Ne? Mogoče samo en kratek komentar, še dodatni za poslušalce, ker ste se dotaknili teme cepljenja pri tumorskih boleznih, da samo to analogijo morda vzpostavljamo, tudi pri tumorju je precej ključno, da je to odzivanje naše z zdravljenjem dovolj hitro. In to ta mRNK tehnologija seveda inherentno nosi v svoji logiki, ker tudi tumor se neprestano spreminja in če mi zdaj izoliramo nekaj dajni na tumor cepivo, moramo biti dovolj hitri, da vmes spet ne pobegne, ne, neko drugo različico. Ja, torej pri tumorska cepiva, ideja za tumorska cepiva je pravzaprav že stara, vsaj, bom rekel, prvi poskusi se začeli nekako takrat, ko sem jaz začel študirati medicino. To je torej že kar 35 let nazaj, ne? In ta cepiva so najprej delali enostavno na ta način, da so zmešali tumorje pa bele krvne celice v inkubatorju, pa vbrizgali potem nazaj v pacienta. Potem neko podobno cepivo, naprimer, smo lansko leto delali tudi za prostato z skupino profesorja Zorca, kjer smo pri bolnikih s prostato enako vzgojili v inkubatorju dendritske celice, te, ki znajo predstavljati, jih nahranili z tumorjem
in jih potem vbrizgali nazaj v paciente. Medtem ko tole za mRNK je pa še, bom rekel, to je pa res čista ideja. Ne? To je pa, to pa pravzaprav v resnici se v resnici se poišče z enim takim avtomatiziranim postopkom res samo razlika. Se pravi, tiste RNK, ki so enake v tumorski kot v normalnem tkivu, se da stran, ostanejo pa samo tiste, ki so posebne za tumorsko tkivo in iz tistih se naredijo proteini in to je dejansko v realnem času potem. Se pravi, se odzame dobesedno punkcija iz tumorja, se to v 14 dneh naredi in potem se cepi za točno tisti tumor, ki se ga je prej odzelo kot vzorc. Ne? In to je bilo dejansko glavni projekti moderne, so bili v tem smislu. Zraven pa so seveda s temi projekti delali še cepiva za tista, ki nam skozi parajo živce, ne? Se pravi, proti gripi naprimer, da bi bilo neko enotno cepivo, da ga ni treba vsako leto ugibati. Se pravi, če je ta pravo, pa tudi tudi vemo vsi, da ta nenehna cepljenja tudi malo manjšajo. Torej, pri gripe je vedno ta paradoks, da bi bilo najboljše, da bi bil cepljen. Če sem cepljen proti gripi, bi bilo najboljše, da 2 leti prej ne bi bil cepljen. Bi bilo najbolj učinkovito cepivo. Sam nikoli ne vem, kdaj bom dobil gripa. Ne? Ker vsako cepljenje povleče spominske celice v svojo smer in potem, ko se spremeni tip gripe, tisto cepljenje ni najbolj idealno, zato bi bilo najboljš imunski sistem pustiti 2 leti, da pozabi in potem bi bilo cepljenje za 20-30% bolj učinkovito. Ne? Sam kot rečeno, če bi vedel, da je bom dobil gripo, bi počakal 2 leti. Ker pa nikoli ne vem, da je bom dobil gripo, je pa še vedno boljše cepiti vsako leto. Zato, ker bi najbolj ravno takrat dobil gripo, ki bi vzel sobotno leto. Da bi da na koncu ostane še nekaj časa za poslušalce, zato mogoče malo preskočil nekaj idej, ki sem si zamislil, pa prišel na bolj intimen del pogovora. In sicer kako to, da ste šli študirati medicino in potem specializirati mikrobiologijo. Kdo pozna to vašo drugo plat, se mu zdi nekako logičen razmislek, da ste bili takrat v precepu. Ste bili, kaj so bili še drugi kandidati za študij? No, verjetno je vsak gimnazijc v precepu, ne? Ne vem, kdo ni. Ja, seveda, imel sem manj medical pravo, ampak med pravom pa medicino se mi je zdela medicina bistveno bolj resna fakulteta, oziroma zdelo se mi je, da se bom več naučil na medicini, kot pa bi se na pravu. To je bilo to, malo me je mikala primerjalna tudi, no, ampak ti se mi je zdaj še večja razlika. Skratka, jaz sem nekak sem skozi tudi zelo aktivno treniral rokomet in kot športnik si nekak navajen, da več vložiš, več imaš od tega in se mi je zdela medicina fakulteta, ki po svojem recimo hobiju, zanimanju bi sicer raje šel tudi biologijo študirati. Ker me je izrazito zanimala, mene je fina biologija, ne? Tudi zdaj ogromno berem biologije, tako je čist članke, se pravi, tako kot Nature objavlja to, se skušam razumeti tudi biološke članke, ampak
Ampak kot rečeno, bil sem vajen, da mikala me je fakulteta, ki je težja. Ker se mi zdi, da če greš, rad skačem na vlake v tem smislu, ne? Da se ti ni treba ukvarjati z motivacijo, torej boljše skočati na vlak, ki veš, da te bo pripelal v Pariz, kot preskakvati spostaje na postajo. Čeprav mogoče je to spostaje na postajo bolj na koncu bolj zahtevno, pa tudi težje, ampak se rečem, v tem smislu sem konformist, pa se raj spravim tam, kjer potem drugi poskrbijo, da bo kaj iz mene. V specializaciji? V bistvu me je potem po medicini sem se predvsem odločal, eto v klinično ali ne. In moram reči, da glih zaradi mojega biološkega zanimanja se mi je zdela predklinika bolj zanimiva. V okviru predklinike sem se pa spet odločil za inštitut, kjer je bilo več dela. Se pravi, mikrobiološki inštitut je bil vpet v kliniko, se pravi, če si šel po mikrobiološkem inštitutu, je bilo do vrha hodnikov polno mašin, neprestano se je delalo, zato ker se dela stalno preiskave, medtem ko večina drugih inštitutov, ko si šel po hodniku, si slišal miško, če bi zacvilila. Se pravi, enostavno me je mikalo to, ta... Ja, to. Zdi se mi, da brez rutinskega dela, vsakdanjega dela, ne moraš, ni... Se pravi, prednost mikrobiološkega inštituta je to, da je ogromno dela, ampak je pa tudi praktično neomejeno mašin, neomejeno reagentov, se pravi, vsega tega, kar prinaša nenehno delo, ne. Medtem, ko je treba bilo vsaj takrat na teh rutinskih inštitutih, pa pravzaprav iti od projekta do projekta, kar pomeni 3-4 tedne dela, potem pa pol leta negotovosti, pa spet 3-4 tedne dela in zato se mi je zdelo to bolj zanimivo, ne. Mislim se, ko ste držali mikrofon, ne, malo po Sherlock Holmesko zazrl v roke in opazil te močne prste in se spraševal, ne, kako od pipetiranja človek dobi takšne prste, ampak zaveda to od rokometa. Drugo sem vesel, da ste kar detalje med svoje znavi podelili. To navdušenje nad biologijo, ne, a se vam zdi, da se razvije tekom življenja, ste bili dost naravi, čemu bi pripisali to? Mogoče z enim oziranjem v to, da se biološke vsebine pravzaprav v zadnjih nekaj letih zelo eliminirajo iz kurikulumov v osnovnih šolah. Sam sem v nekaterih strokovnih telesih, ki se proti temu borijo. Zdi se, da bomo to znanje vedno potrebovali. Kakšen nasvet za mlade starše, bodoče starše, stare starše, kako svojim otrokom dati to navdušenje? Pa tudi na čim drugim otrokom. Ja, jaz po mojem sem, da je biologija postal navdušen, ker sem pač tam, moji starši sem živel tam na Barju, na Lavrci in tam so bili unijarki z polno žabami pa ribami pa močveri in tam sem pač, smo cele dneve lovili tiste ribe pa žabe pa in po mojem je to, se pravi, če si in potem seveda, mislim, da je bila v gimnaziji pa zelo važna ena učiteljica biologije, profesor Brelihova, ena je bila, ki je imela biološki krožek in smo skozi hodili neke alge loviti tam v Iško, kot indikator je za onesnaževanje, neka ekološka stvar je bila samo. Monitoring, ja, samo
vendar, potem ta skupina, kjer si za nekaj navdušen v srednji šoli, ti pa spet da ravno toliko te socialne injekcije navdušenja, da seveda, mislim, da je potem odločilno to, da sem poleg literature začel brati tudi to naravoslovno esejistiko, ne? Ki je pri nas sicer bila relativno redka, ampak zunaj je pa to en zelo mogočen žanr, ne? Torej, žanr, kjer naravoslovci, ne? Torej, medicinci, biologi, pišejo esejistiko ne o literaturi, ampak o tem, kar vidijo, ne? In seveda, ko padeš v take knjige, potem ti tudi strokovnih ni težko. Pa tudi pri teh drugih knjigah, kjer so vaše pesmi, je moj ta določena komponenta neke organskosti, navezane na čute. Vse to je zelo univerzalno v poeziji, pa vendar se je pri vas to tudi malo prelilo. Mogoče je ta belutristični ustvarjen. Ja, seveda. Mislim, da vsi dojemamo svet različno. In jaz ga seveda izrazito dojemam vedno procesno. Se pravi, vedno o čemarkoli berem, vedno si skušam, vedno si moram predstavljati sosledje dogodkov. Se pravi, vzročno ta strast do vzročno posledičnih verig je pač tisto, kar imam po mojem vrojeno, ne. Nimam toliko tega druzga, bom rekel, bolj magičnega mišljenja, kot kar nekaj puf rata, ne, ki je tudi lepo mišljenje. Ampak mene pač vzročno-posledičnost vedno fascinira in tudi, kadar pišem literaturo, se to pozna, ne. Mora biti, me fascinira, tudi če si vzročno posledičnost človek zmisli, ampak še vedno je fino, da tist na drugi strani temu verjame. Pa greva še samo malo k študentom. Se mi zdelo primerno, glede na to, kje smo in kakšni časi so in kakšna je potreba po zelo specifičnih znanjih. Študij medicine je v Sloveniji nekoč trajal 5 let. Zdaj traja 6 let. Glede na to, da živimo vedno dlje, delali bomo vedno dlje in znak moramo vedno več. Ali se vam zdi, da je smotrno, mora biti razmisliti o tem, da bi študij medicine trajal 7 ali 8 let, da bi se lahko človek naučil vsega tistega, kar je bilo treba znati pred 50 leti, ni še vsega tega, kar je treba znati zdaj. Ali pa če mogoče malo parafraziram, da ZDA ima nek model, po katerem mora človek narediti nek pre-med, torej nekaj pred medicinskim faksom, lahko bo že v medicinski faks usmerjena smer, ali pa kemija, biologija ali pravo, potem pa gre na medicino. So možda tudi zato oni, ker so bolj zreli, ker ima več nekega osnovnega znanja, uspešni? No, mislim, da uspešnost ameriške medicine ni toliko v njihovem šolskem sistemu. Je predvsem to, da Amerika uleče možgane, ne? Se pravi, od drugot, ja. Se pravi, v vseh inštitutih v Ameriki so praktično možgani privlečeni od drugod, potem izjemnost ameriške medicine je seveda tudi v tem, da je draga. Se pravi, tisto, kar je sicer slabo za Američane, ker se tam okrog medicine obračajo ogromni denari, ki so z našega stališča nepotrebno ogromni. Se pravi, isti posegi stanejo tam 5-krat več kot pri nas.
enaka zdravila celo. In se tudi Američani sprašujejo, kako vraga, zakaj mi plačujemo za zdravila toliko več kot v Evropi, pa čeprav jih ameriške firme delajo, ma so tam toliko dražje, ne? Ampak enostavno je njihov sistem zavarovalništva tak, da se tam enostavno obračajo, bom rekel, petkrat večji denari, kot se sicer obračajo. In seveda to se pozna tudi na medicini, ne? Se pravi, to se pozna v interesu firm, da razvijajo nova zdravila, in zato je ameriška medicina razvojno daleč najboljša medicina. To je dejstvo, mislim, to o tem ni dvoma, res pa, da Američani za to plačujejo ogromno ceno, ne? Tako da jaz ne bi povezval te res izjemnosti ameriške medicine, ne? Tako dobro organiziranih klinik, pravzaprav, ne samo da ni v Sloveniji, tudi v Evropi težko, recimo kot je Mayo klinika ali pa to so informacijski sistemi, v katerih najdete vsako podrobnost o pacijentu, o vsej njegovi zgodovini, kjerkoli v Ameriki se pacijent pojavi, se tega pacijenta vidi v vseh kartotekah. Mislim, to so res izjemno organizirani zdravstveni sistemi, ne? Ampak zdaj, kar se tiče študentov, bi pa, ne vem, jaz predvsem, mi si prezadevamo, no, sedaj smo ravno v Ljubljani prenovili ta kurikulum, da bi predvsem še več teh praktičnih znanj dajali študentom. Jaz niti ne vem, če ima smisel podaljšovati študij, ampak vsekakor ga pa zelo razpršiti študente na klinike že zelo zgodaj, da se hitro ukvarjajo z kliničnimi, mislim, da imajo hitro stik s kliničnimi mentori, ker se mi zdi, da pač študij medicine ni enak kot študij nekih bolj teoretičnih stvari. Mislim, da pač medicinc mora se spoznati za prvih 2000 primerov pacijentov pod nekim mentorstvom, zato da bo 2000 prvi primer že znal sam dobro rešiti. In če je to mentorstvo v redu, se pravi, medicina je vrt. In če teh 2000 primerov imaš v redu orientacijo, potem boš 2000 prvega suvereno sam rešil in sploh ni važno, od kje se začne to praktično. Se pravi, mislim, da je dobra strategija pri medicini, da se čim prej začne s temi kliničnimi mentorstvi, pa da se pred kliniko na nek način ugrajuje v... Sej na začetku mora biti nekaj pred klinike, eno leto, ampak potem je pa fajn ugrajevati pred kliniko pravzaprav že v klinične primere. Ker vidim tudi študente, zelo se razlikuje, na primer, študente mikrobiologije pa biologije, ker tudi predavamo od medicincev, ne. Mikrobiologe z dobrim teoretičnim predavanjem prepričaš tudi v četrtem letniku. Medicinca v tretjem letniku ne zanima več teoretično predavanje, ampak se pač identificirajo s tem, da ima belo halo pa v korporatu slušalke in potem zahteva tisto zgodbico, kaj bo on s tem slušalkam naredil, in v te zgodbice je treba pač upletati od mikrobiologije do biokemije
vedno mora biti pa zraven tudi kliničen primer. Ne? In to mislim, ko pravim, 2000 primerov mu je treba asistirati za to, da bo 2001. Same rešil. Ta ideja mi je zelo všeč, tudi sam sem že večkrat o njej razmišljal, tudi z profesorem Maršem sem o tem govorila, ki je koordiniral spremembe kurikuluma pri vas. Težava je samo, da nikoli mogoče nimamo časa, da bi se usedli skupaj in napisali knjigo 2000 primerov, ki bi pri vsakem, ne, pravzaprav bilo eno poglavje, tako da tretjina strani, anatomije, ki je potrebna za razumevanje tega primera, histologije, ki je potrebna za razumevanje tega primera, fiziologije in patološke fiziologije za ta primer, mikrobioloških in imunoloških sedmin za ta primer in tako naprej. In potem bi bil vsak primer na 3 do 5 stranih pravzaprav obdelan. In v prvem letniku bi se od študenta pričakovalo, da 200 primerov zna do te stopnje, potem pa samo vedno več primerov in vedno dlje v teh zgodbah. Ja, se strinjam, ja, zato ker recimo vse točno tako tudi na kliniki delamo, naprimer na teh imunodeficitnih konzilih, ki jih imamo, naprimer na alergološkem oddelku za imunodeficitne otroke. Ja, ja, pravzaprav delamo na ta način, da se zberemo pač dvakrat na mesec v sobi z specializanti, z tistimi, ki krožijo okrog, In pravzaprav v vsakem primeru tudi tisti, ki smo zelo izkušeni, ne moramo vse vedeti, ne? Ampak si pač razdelimo članke, določimo nekoga, da naredi seminar iz tistega pacienta in pač velikrat se je že zgodilo, da se je kakšen problem rešil pravzaprav iz seminarja. Se pravi, da ga ne bi rešil brez tega, da je nek specializant pregledal 5 člankov, pa potem najdel nekaj, kar smo rekli, joj, zakaj se pa nismo to spomnili. Ne? V bistvu na tem konsilju napišete eno poglavje, za potem drugo odkrit, za tisto na pozdiplomski ravni. Ja, ja. Vredo, pa če zapeljeva ta pogovor počasi proti koncu, bi prišel nazaj k tej sveti trojici povzročitelja, okužb, lakote in vojne in se obvezal na to morijo, ki se zdaj dogaja. Ali je torej vsaj tik prispevek imelo dejstvo, da so diplomatski odnosi trpeli, da so se tudi politiki osebno videli manj. Če torej lahko ekstrapoliramo to, kar doživljamo kot frustracijo na samih sebi, da imamo s študenti manj stika, da imamo s sorodniki manj stika, da sami postajamo mogoče malo čudni v mnogo čem, ali lahko to ekstrapoliramo na nivo državnikov in del te norije oziroma morije pripišemo tudi povod. No, se rečem, mislim tisto, Putinovo dolgo mizo bolj kot tako idejo, ki ni čist resna. Jaz mislim sicer, da jaz seveda sem daleč od strokovnjaka za kakršnokoli politologijo ali pa geopolitiko, tako da verjamem, da se te stvari sicer ne dogajajo tako naključno kot bi radi zanikali za to šalo. Ne? In da verjetno, kot rečeno, mi pač tist, kar čutimo ob tem, je samo neka grozna žalost, da je pač v tem času to možno. Ne? Je pa res, da po svoje smo očitno zelo prevzetni, se verjetno, kaj pa je ta naš čas verjetno poseben, da od vseh drugih časov, se pravi, zakaj mislimo, da je naš čas nekaj poseben, da od vseh drugih, v katerih so se ljudje med sabo pobijali in zakaj se ne bi čez 100 let in zakaj se ne bi čez 500 let, pravzaprav smo ljudje zelo enaki. Tudi takrat so se preden se je kaj zgodilo,
posebno počutili. Ne? Ja, seveda. Mi imamo pač neke argumente, očitno, da mislimo, da nekako upravljamo ta svet, ne? Ampak očitno ne. Ne? Se tudi nam je ta že virus pokazal. Ne? Se pravi, dokler so bile prejšnje različice, smo imeli občutek, da lahko upravljamo epidemijo, sicer s krajnimi napori, ampak vendar se je dalo. Ne? Potem pride pa omikron, pa pravzaprav nam postane tako jasen, da karkoli delamo, ga ne bomo upravljali z njim. Smo lahko sem veseli, da ni hujš. Hvala za ta del pogovora. Mislim, da imamo še dobrih 5 minut recimo časa, preden morate podbrzeti dalje in domov. Za recimo 2 vprašanja ali 3 kratka vprašanja. Pa bi prosil mogoče kakšno roko in potem dobite mikrofon. Če je vprašanj ne bo, imam še jasno zaloge vprašanje za vas. Če se zdaj ozrete na svoje udejstvovanje v teh zadnjih 2 let, nekateri se sprašujemo, ne, kako vam to sploh uspe, ali sploh kaj spite, odkot pride ta delovna etika, torej to, da vas je vleklo nekam, kjer je drill, to že kažem, to, da ste verjetno malo, mogoče delokolik ali pa zelo vajeni trpega dela, in potem to ni težko človeku. Zato mogoče to vprašanje gre bolj na to, ali bi v teh svojih komunikacijah v zadnjih 2 letih, če bi se zdaj še enkrat vse skupaj odpijalo, kaj naredili drugače, bi kdaj bili še bolj mogoče odločni ali pa kakšne intervjuje bi dali. Ste kdaj razmišljali o teh stvari? Pravzaprav ne. Se pravi, to udejstvovanje, ki sem ga imel, niti ni bilo tako čudno. Se pravi, jaz pač redno kolumniram o delu, to je moj, to je že 20-30 let moj način življenja. Se pravi, da vsakih 14 dni napišem eno kolumno in ko se je začela ta epidemija s tisto ladjo takrat, se mi je zelo logičen, da pišem pač o ladi, pred Japonsko. In od takrat naprej, glede na to, da smo se pa mi res pogovarjali skozi o tem na inštitutu, nikoli mi ni bilo še tako lahko pisati kolumen, kot pa v tem času. Se v končni fazi, ponovat sem za kolumne porabil ene 4 ure, 5. Zdaj sem pravzaprav porabil za kolumne maksimalno 2 uri, zato ker je vsak razletel. Sem pisal, o čemer smo se pogovarjali na inštitutu, pa malo oblikoval tako, da je bilo berljivo. Tako da, kar se tega tiče, se ni nad spremenil. Samo jaz se nisem rabil razmišljati, kaj pa ne napišem nasleden teden. Se pravi, lažje je bilo za mene to, kot pa prej. Je pa res, da so se potem, da so se pol, kar se teh intervjujev tiče, to je nekaj, kar se pa spet jaz lotevam, zelo nerad dajem hitre intervjuje. Ne? Se pravi, če že dam intervju, ga hočem tako, da je na 5-6 tipkanih straneh, da potem dobim nazaj, da uredim z mojimi stavki, ker vsaka stvar, ki jo človek tako reče novinarju, pa ne dobi nazaj, potem konča kot neki čudni naslovi, ki jih nisi nikoli izrekel, nikoli mislil to. Tako da pri teh intervjujih sem zato vedno vnaprej rečem, itak v tem času je bilo, se mi je zdel neznosno, da so novinari samo o tem pisali, ni se mi zdel normalno. Zdi se mi, da je bilo to ena večjih napak, da se je preveč medijske pozornosti samo na
epidemijo usmerili. Zdi se mi, da bi morali več normalno življenje imeti. Epidemija pa samo ene 10-20% medijskega prostora in kadar sem gledal BBC-je, pa CNN-e, pa druge, je bilo točno tako. Nihče se ni samo z epidemijo ukvarjal. Pri nas smo se pa pravzaprav samo z epidemijo ukvarjali. Ta totalitarnost se mi je zdela čudna. Ne govorim o totalitarnosti kot o sistemu. Imeti totalitarnosti je več ali manj lenoba, pa ležernost. Se pravi, najlažje je napisati, najlažje je narediti pol dnevnika po epidemiji. Narediš posnetek stiskovke, dobiš dve izjave, ki jih dobiš v 15 minutah, pa imaš pol dnevnika. Pa ti ni treba na druge stvari misliti. Jaz sem se vedno spraševal, dejansko se je med epidemijo pokazala revnost tega našega medijskega prostora. Se pravi, vse tisto, kar so lastniki medijev prej delali z novinarji, ki so jih potiskali v neke prekarne pozicije v to, da je mogel en novinar narediti članek za 30-40 evrov, dobesedno. Jaz nisem mogel verjeti, v kakšne razmerah delajo novinarji. In vse to je potem privedlo do tega, da imamo polovico časopisov prepejstanih iz enega samega vera, samo par besed spremenjenih. In zaradi tega sem, torej zaradi teh stvari sem pač, dejstvo je, da sem manj kot 10% intervjujev dejansko dal, za katere sem bil naprošen, ker enostavno nisem imel časa več. Da sem pa gledal, da so tiste intervjuje res z moje strani napisani. In to se, mislim, z mojega stališča se mi je to zdel edini tak dober recept. Kar pomeni, skoraj nobenega intervjuja, ki je bil z mano, v resnici ni napisal novinar. Potem, seveda, žal mi je bilo skoraj za vsako televizijsko izjavo, ker na televiziji praktično nekaj govoriš 15 minut in potem si 15 sekund objavljen v neki kombinaciji, za katero ne bi nikoli mislil, da boš v zvezi z njo objavljen. Se pravi, ne da bi bil tako sremežljiv za televizijo, ampak enostavno mi je to, se mi zdi, da to nima nobenega smisla, ker to ni več moje mnenje, ampak je nek kontekst, ki pač novinarjev pride prav zato, da naredi fajn naslov, pa fajn se sliši, zato da ljudje daljinca predstavijo na tisto mesto. In pa seveda zelo sem se navadil, da zelo poskušam, da v resnici neko svoje mnenje povem samo takrat, kadar so stvari v resnici, kadar gre v resnici za neko novo stvar, za katero je mogoče dober, da se sliši nekaj strokovnih komentatorjev. Dobesedno sovražam tisto, da ko vidiš, da te nekdo pokliče samo zato, ker mora z nečem napolniti svojo oddajo ali pa pač tisti svoj novinarski del, ki mu ga šef da, ne. Ker v končni fazi ni moja stvar, da jaz nisem novinar, ni moja stvar, da polnem manjkajoče minute pri dnevniku, ampak je to stvar novinarja. In kot sem rekel, med to epidemijo se mi je zdelo močno pretirano ukvarjanje izključno z, kar se tiče medijev. Lahko bi se ukvarjali z
ogromno drugimi stvarmi, ki so bile prav tako važne, ampak mislim, da jim je bilo enostavno lažji in tudi zaradi materialnega položaja medijev, po mojem, je to jim je enostavno prav prišlo, da so se v glavnem s tem ukvarjali. To pretirano ukvarjanje ni nič prispeval k dobrem odzivanju na epidemijo, ampak obratno. Bolj, ko smo bili bombardirani s temi novicami, več je bilo averzije, pa več je bilo bolj je ljudi odbijalo, da bi sledilo tem napotkom. Ne? Seveda je bilo tudi strani vlade, mislim, da zelo nesrečno, da so določili, da je vlada določila strokovno skupino, tega ne bi smeli nikoli narediti. Eno so svetovalci vlade, ki so vladni svetovalci, ki morajo biti v temi, ki morajo vladi vse povedati, kar je res, ki ne smejo ugovarjati javno temu, kar naredi vlada, in vsi vemo, zakaj so vladni svetovalci. To so ljudje, ki so profi, ki so relativno dobro plačani, pa ki morajo biti tih. Na drugi strani, in vse vlade imajo to, na drugi strani so pa strokovne skupine, ki pa morajo razlagati epidemijo, in te strokovne skupine niso vladni svetovalci, te strokovne skupine morajo povedati tako kot misel stroka o epidemiji, seveda jih lahko vlada posluša, ampak vlada naredi po svoje in tudi plača za to razliko med nasvetom pa tem, kar ukrepa po svoje. To mislim, da je bilo slabo in najslabše so bile vladne tiskovne konference. Zato sem pa striktno pazil, da se niti na eno nisem odzval, ker bi imel slab občutek. Ker enostavno ne moreš, se pravi, eno je stroka, drugo je vlada. Vsak ima svojo funkcijo, ampak ljudje pač morajo, se pravi, če to združaš, potem dobiš to, da ljudje ničemer več ne verjamejo. In to je bila ena od napak pri tej epidemiji in seveda meni je bilo pravzaprav žal, da je bilo to. Čeprav, po drugi strani, mislim, da ni samo to, da se ne verjame. Mislim, da je ta epidemija realno toliko, kot sem že prej rekel, epidemija je bila za družbo res breme. Res nas je prizadela in ta prizadetost je šla preko tiste meje, ko imamo kot družba še rezistenčne mehanizme. Se pravi, to je tisto. Če te če pade na teber 50-kilska vreča cementa, je to sicer zoprno, ampak na nek način ne greš v bolnico. Če pade 200-kilska, greš v bolnico, ne? In ta epidemija je bila preko naših zmožnosti, da bi se na nek način tako elastično odzvali na to. In seveda, vse te težave se potem preselijo v slabo voljo, vse te mehanizme zanikanja v to, da v končni fazi se ne sledi racionalnim ukrepom, ampak da vsak najde neko svoje polje zanikanja. No. Če bi bila ta epidemija krajša ali pa manj težka, potem bi bilo lažje, potem bi bili bolj zadovoljni. Hvala, v bistvu, da ste prišli nocoj k nam. Naj vam še čestitam za nagrado za komunikatorja znanosti, ki je mogoče
ta zadnja od teh velikih nagrad. Mislim, da je občinstvo se lahko danes tudi na lastna ušesa prepričalo, zakaj s temi drugimi razlogi dobili to nagrado, ker ni torej šlo samo za kvaliteto komunikacije, ampak tudi za obsežnost, ki je bila res izjemna v tem preteklem obdobju. Vsem se zahvaljujem tudi, da ste prišli in upam, da se vidimo še kdaj. Lep večer. Najlepša hvala in tudi hvala vam, da ste se udeležili današnjega večera.